Zdravljeni, sodišče je jasno povedalo, da je ravnanje v tem primeru bilo nezakonito, mediji so pa to minimalizirali, zmanipulirali in ljudje to sprejmejo fertik za gotovo. Lastna vlada ne spoštuje lastnih zakonov. Točno tako. Glede namreč za to, ne, da gre za velik razkorak med tako imenovano sodno pa izvršilno vejo oblasti, ker očitno ta vlada ni homogena, da bi združila obe veji oblasti, kar bi morala, ne, zdaj, ker zadeva politični vidik. Ker pa zadeva recimo sam problematiko obeh otroka, ne, pa po moje je tu velika škoda že nastala, ne, ker gre dejansko za začetek travmatske nevroze, ki bo imela hude posledice za oba otroka. Jaz sploh ne moram razumeti, da v 21. stoletju ugrabimo dva otroka, jo odpeljamo nekam neznano in potem jo imamo, bi rekel, praktično tam zaprto oziroma pod strogim nadzorom. Njun tretma, njun režim je hujši kot zapornikov recimo v zaporih, ne? Ker otroka sta pa še bolj nemoglena. Jaz mislim, da je to, bi rekel, huda kršitev človekovih pravic in je da zadnji čas, da se nekdo, kar zadeva človekove pravice, zbudi. A mislite, da mora biti to civilna družba? Gleda, ker zadeva civilno družbo, moram reči, da očitno civilna družba jo ne poslušajo, jo še ne poslušajo. Čeprav moram reči, da v drugih državah ima recimo Zahodne Evrope, ne, ima velik vpliv oziroma veliko težo. Pri nas pa ne vem, zakaj ne. Jaz mislim, da tle ni samo vprašanje, veste, tle ni samo kriv Židan, ne, ker je pač njegovo ministrstvo, mislim, ena od njegovih sodelovk, ne, ampak mislim, da je kriva cela koalicija, ne, ker dejansko tu gre, pravzaprav je barvana, da tako rečemo, ne, s to bi rekel, kar precej čudno barvo,
da nagovorim kakšne hude izraze in kaj gre za otroke, ampak mislim, da je situacija zelo slaba. Mislim, da se kaj taga v 21. stoletju v Sloveniji nikoli nisem mislil, da se lahko zgodi. Kaj pa sam socialni sistem, mislim, delovanje CSD-jo, je tle tudi mogoče problem to, da oni dajo kapitala? Kar zadeva delovanje CSD-jo, je stvar sodišče razčistilo in tudi obje, oba direktorja oziroma direktorca in direktor sta odstopila, tako da tle stvar je dejansko, bi rekel, na tem polju čistosti jasno. Ampak zakaj pa potem še vedno sta ta dva otroka v tako imenovanji reji, mi pa ni jasno, ne? Ker to mislim, da je pa velika blamaža tudi, seveda, tudi za stroko, ker jaz sem tudi socialni delavec, ne? In mislim, da bi se te stvari že zdavno morali urediti. Hvala lepa za izjavo. Okay. Ni policije, ni sodišče, nobenega, ki bi nam kaj samo z dušo, to bi moglo se narod zgoditi. Se vidite, kako je ljudi? Nič. Neče novinarje. Ja. Tukaj bo. Ta narod je žar. Thank you.
naredim pa še eno malo večjo. Samo bo danes kakšna bolj spodbudna pesem? Ne, ne bo moja. A ne bo tvoja? Ne bo. Samo je. Ja te prav, ja te prav. Idrej in sakso. Ja, ti si dala na slov. Ja, isto. Ni to edina. No, sej je. Ti bo rečeno. Zelo sem vesel, da vas vidim na tem družinskem shodu o prvi obletnici sodbe upravnega sodišča iz Maribora. Lahko pohvalimo, da je prvo dosodilo, da gre za kršenje ustavne pravice do družinskega življenja v primeru koroških dečkov. Še enkrat sem skupaj lep dober dan. Začeli bomo z zdravnico. Vzemite prosim tele listke, ki smo vam jih dali in Nada, lahko začneva. Zapeli bomo zdravnico in ti dve kitici, ki jih imate na listki. Komu da gled veselo zdravljico, kad je šmo zapet. Pokrašo nam dečelo, Bog živi v slovenski svet. Brate vse, kar nas je, sinov sloviče ma. Slovenka pred lepe šlake rožice. In take je mladenke, ko naše je krvi dekle. Najsinov zarodnov iz vas bo strah sovražnikov. Torej, lepo pozdravljeni, spoštovane obiskovalke, obiskovalci, novinari, v imenu odbora za varstvo pravic vnukov in starih staršev, ki smo ga za tole današnjo priliko preimenovali v odbor za varstvo pravic koroških dečkov. Kot sem omenil, danes mineva eno leto od sodbe upravnega sodišča, ki je odločila, da gre za kršenje ustavnih pravic. V javnosti se žal želi, v določenem delu javnosti, ki ni naklonjena družini, se želi ta zgodba koroških dečkov utišati. Vsi, ki smo pa poklicani, da smo zagovorniki koroških dečkov in pravic, vnukov in starih staršev, po službeni dolžnosti in pa po čutenju svojega srca, smo pa danes tukaj!
Vprašam vas, ali bomo vdihnili, kot nam ukazuje? Ne! Nekateri, ne bomo. Besedi bi povabil zaslužno članico gibanja za otroke in družine in pa, pa sovoditeljica glasa za otroke in družine, gospo Metko Zevnik, ki nam bo v nekaj besedah orisala to nesrečno zgodbo koroški dečko, ki ni več le intimna zgodba neke družine, ampak je zaradi svoje krivične nebovpijoče krivice tudi zgodba vseh nas, je delček našega življenja. Zato je, kot je reklo upravno sodišče iz Ljubljane, v javnem interesu, da se v njej vse obsežno poroča. Metka, izvoli. Hvala. To je glas starih staršev, je tudi to. In dober dan vsem ljudem dobre volje. Dober dan. In sočutnega srca. Danes bomo tukaj glas za to, da povemo, da nismo pozabili tragedije koroških dečkov, njunega dedka in babice. Nismo pozabili nasilje, ki ga slovenska država izvaja nad njimi. Skupaj s poslanci koalicije, SMC, Socialnih demokratov in Desosa. Ja, tudi Desosa. Preden sem odšla od doma, sem slišala izjavo gospoda Karla Rjavca, ki očita predsedniku vlade neetično dejanje. Češ, da je govoril o etiki drugače pred volitvami, kot danes dela. Ampak, ljudje moji, Karel Rjavec je bil tisti in Desus, ki je podprl, da je Anja Kopač Mrak, kljub temu, kar je naredila koroškim dečkom, ostala ministrica. Toliko o etiki, pač dejanja govorijo, ne samo žongliranje z besedami. Spomnimo se, kaj se je dogajalo tega tragičnega dogajanja. Konec decembra umori moški svojo partnerico, s katero imata dva sinčka, stara 3 in 5 let. Oče se policiji prijavi sam. V času umora sta fantka pri svoji babici in dedku, tako kot od mnogih koncih tedna. In tam imata tudi igračke. Se pravi, to je njun drugi dom. Kljub lastni bolečini sta se posvetila otrokoma in zanjo ljubečo in vzorno skrbela. Tudi to je ugotovila socialna služba. Ampak kot babica zaprosi za rejništvo, postane neprimerna. Brez vednosti starih staršev ugrabijo otroka iz vrtca in jo dajo v rejništvo, daleč proč, na čisto drugi konec Slovenije. Smo kaj storili, da bi to preprečili? Smo. Vse, kar smo lahko kot civilna družba. Tudi opozicija, vse, kar je lahko v državnem zboru, seveda razen Združene levice, ki, kot vemo, je proti družini že iz družinskega referenduma. Naj izpostavim nekaj dejanj, ki smo jih opravili v tem dolgem letu dni in več. Prvič, lokalna skupnost je zbrala več kot 3000 podpisov, jih izročila ministrici in odboru državnega zbora za peticije in človekove pravice. Drugič, ljudje so po omrežjih izražali ogorčenje in zahteve za vrnitev dečkov. Tretjič, Franci Donko je ustanovil odbor za varstvo pravic vnukov in starih staršev ter o podpori glas starih staršev ter gibanja za otroke in družine organiziral že 3 shode v podporo otrokoma in dedku in babici. Danes smo tukaj že četrtič. Četrtič. Gibanje za otroke in družine je pred 1 letom vložilo spremembo zakona o zakonski zvezi in družinskih razmerjih. Zbralo v dobrih 3 dneh skoraj 8000 podpisov. Petič. V odboru državnega zbora za peticije in človekove pravice je bilo večkrat to obravnavano in zahtevana pojasnila od ministrice. Koalicijski poslanci so demonstrativno vedno odšli. Sramota!
Po njihovem je bilo strani ministrice Anje Kopač vse v redu. SDS je zoper ministrico Anjo Kopač Mrak vložila interpelacijo, ki pa ni bila uspešna. Zopet politična elita ščiti Mrakovo v škodo otrok in starih staršev. Sedmič, obravnavana novela zakona, ki ga je dala Gibanje za otroke z 8000 podpisi, je bilo obravnavano komaj letos na začetku leta. Vse so zavrnili. So pa nas v državnem zboru žalili in predsednik Milan Brglez je to dopuščal. Osmič. Babica je s pomočjo odvetnika vložila tožbe. Vsaka dosedanja razsodba je pokazala kršenje mednarodnih konvencij in otrokovih pravic ter pravic starih staršev. A kljub vsem kršitvam, ki jih je ugotovilo sodišče, ni razsodilo do konca. Več kot leto dni po ugrabitvi so dečki še vedno v rejništvu. In vladajoča elita se spreneveda in ne vrne otrok. Torej, otroci so še vedno pri tujih ljudeh. Spremenili so jim priimek, tudi to. In k babici in dedku domov ne smejo. Vodijo pa jih na obiske k očetu morilcu. Dragi moji, tako se v pravični državi ne dela. Glejte, ampak tam, kjer vlada pravičnost in spoštovanja do družinskega življenja, tam se tragične zgodbe končajo drugače. In zdaj vam povem podobno zgodbo. Torej, skoraj v istem času se je v drugi deželi zgodila podobna tragična zgodba kot pri nas. V družini z dvema sinovoma, starima 4 in 6 let, pride do požara zaradi uhajanja plina in zato do smrti mamice dveh dečkov. V času dogodka sta bila fantka pri starih starših njune mame, tako kot pri nas, ki stanujeta nedaleč stran. Rada sta bila pri babici in dedku in sta tam tudi večkrat prespala. Policija po raziskavi v kratkem ugotovi, da ni šlo za nesrečo, ampak za umor, ki ga je zagrešil oče teh otrok. Sledi pa skušal prikriti s požarom. Ko ga zaprejo, živita dečka pri starih starših in že po nekaj dneh ju obišče delavka za družinsko pomoč, ki pomaga babici z nasveti, kako otrokom razložiti, da zdaj tudi očeta ne bosta videla več. V začetku so očetu dovolili imeti nekaj telefonskih stikov, na to pa ne več. Po tritedenskem sojenju, poslušajte, tritedenskem sojenju, je bil oče obsojen zaradi umora in požiga na doživljenjski zapor. Babica pa je postala uradna skrbnica svojih vnukov. Po smrti svoje edinke sta se stara starša, takrat stara 70 let, odločila preostanek svojega življenja posvetiti vnukom, ker drugih ljudi nista imela. Pomirjajo dejstvo, da bo oče lahko zaprosil za pogojni izpust šele po 24 letih. In takrat se bosta odrasla sinova lahko odločila, ali z njim želita stike ali ne. Umor se je zgodil v mestu Essex v Angliji februarja 2016, dva meseca po tistem, kar se je dogodilo pri nas. Članek pa je bil objavljen 30. decembra v časopisu Daily Mail.
Torej, v 10 mesecih je bil zločin raziskan, pravnomočno obsojen, izvedena pomoč družinske socialne službe, otroka dodeljena starim staršem. Tako deluje pravna in pravična država. Kaj pa pri nas po letu in pol? Spet stojimo tukaj, zato ker nam ni vseeno, da mora ta stara starša, Ivan in Marija, od Poncija do Pilata iskati svojo pravico. In ker mi ni vseeno, jasno povem na glas, take države jaz ne maram. Jasne! Dan sem prinesla s seboj tole sovico. Je simbol učenosti in modrosti. Mi starejši ljudje smo pridobili kot dar zaradi naših let modrost. Stari starši pa smo dobili široko, razširjeno srce zaradi ljubezni do svojih vnukov. In ko se srečata ljubezen in modrost, se rodi pravičnost. Dragi ljudje, za pravičnost se moramo zavzeti. Pravičnost moramo izpričati. Pravičnost moramo izglasovati, ko pride čas za to. Za pravično Slovenijo. Vzkliknimo za pravično Slovenijo. Pravično Slovenijo. In takrat bodo šli koroški dečki v edini dom, ki ga imajo, k svoji babici in dedku v pameče. Bog nam pomagaj. Hvala Metki za navdušujoč nagovor. Zdajle bi pa vabil gospoda, ki prihaja z okolja, Andreja Breznika, ki prihaja z okolja, kjer živi ta babica in dedek. On, ki je najbolj zaslužen, da smo danes tukaj. Aplavz za gospoda Andreja Breznika. Prinašam vam en lep pozdrav z Koroške, iz čudovitega kraja Slovengradec, pravzaprav bolj točno par 100 metrov, a pa par kilometrov naprej je naselje Pameče, odkoder prihajata tudi stara starša Marija in pa Ivan. Včeraj sem se pogovarjal z babico, ko smo se srečala, in je vezat za dogodek vse vas, ki ste danes tukaj, ki ste prišli dati podporo njima, vas vse lepo pozdravlja in se vam zahvaljuje in pričakuje, da bo pa enkrat vendarle prišlo do resnice in da bo pravica izkazana. In vsakemu posebej, ki se trudi za ta v tem boju, želi vso srečo in pa se še enkrat najlepša hvala. Naj vam povem, zakaj sem se jaz vključil v ta boj. Sam imam 4 čudovite vnučke in vsak dan, ko pridem iz službe, ti majhni fantički pa ena punčka priletijo, dedi, dedi, dedi. In tako smo tudi mi gledali ta dva stara starša po tistem tragičnem dogodku. Od januarja pa vse do konc marca je ta čudovit dedek igral res lepo igro, prav tako babica, vsi smo jo občudovali in nikakor in nikdar si nismo mislili, da se bo zgodba končala tako, kot se je, da jih bojo ukradli in jih odpeljali na tako nekulturen način. Sramota! Tistega večera bil sem na neki pevski vaji, ker pač sem sam tudi take sorte, da se rad ukvarjam s kulturo. Pridem domov, na kar žena pravi, a si videl, a si slišal, sem rekel, ne vem, zakaj se gre. Pravi, škratko ma so odpeljali ta dva otroka. Celo noč nisem mogel spati in zjutraj sem takoj nemudoma poklical moje prijatelje, ki smo skupaj v lokalni skupnosti in smo šli v akcijo. Takoj smo organizirali zbiranje podpisov in v štirih urah smo izbrali okrog 3000. To pomeni, to je dokaz, da so vsi tisti ljudje, ki so dali podpis v tako kratkem času, vendarle razmišljali normalno.
Bili so levi, bili so desni. To pomeni, da so tudi tisti, ki ne spadajo v, zdaj v naš krog, oziroma ki zdaj spreminjajo svoje razmišljanja, takrat pa le mislili pravilno in so zdaj nekako spremenili mišljenja. Seveda, upravili so jim ga razne časopisi in pa mediji, tako da zdaj tudi ti ljudje z pomislekom sprašujejo, mogoče pa le ni, mogoče pa le prav, da so jih odpravili, da nista primerna babica Nedega. Vendar jaz poznam ta dva stara starša in sem prepričan, da bo se enkrat pokazalo, da smo imeli tisti, ki smo na njuni strani prav. Ker ta dva majhna otroka sta že zaznamovana za celo življenje in upam, da se bo ta kalvarija čim prej končala, pa da se vrneta nazaj v pameče. Torej, vsem vam, ki ste prišli, se zahvaljujem in vse lepo pozdravljam, pa bom dal besedo še drugim. Hvala lepa vam. Andrej, hvala lepa še enkrat za to pričevanje. Hvala. Sedaj bi pa povabil mamo, ki čuti z otroki in da nam pove eno svojih pesmi. Ja nisem prav nobena strokovna kompetenca in na to zadevo že od začetka gledam skozi oči mame. Kaj se z otrokama dogaja? Kaj ob tem čutita? Mar ni v njuni glavi zmešnjava? Pa je tudi naslov te pesmice. Zmešnjava v otroški glavici. Le kaj se v otroški glavici plete, ko ga sprašujejo strokovne tete? Govorijo o babici, dedku in mami in kako bo lepo v družini neznani. Mame ni več, to že razume. A babica, dedek, nič ne dome. Očitno sta dobro za me skrbela, pazila sta name, me rada imela. Zakaj sta v stiski od sebe pahnila? Zakaj se od mene povsem odvrnila? Kaj sem naredil, da več ne smem ponežno tolažbo vajin objem? Le kaj se v otroški glavici plete, o tem ne razmišljajo strokovne tete. Obravnavajo zgolj strokovni problem. Otrok je pač stranka, delček v njem. Navajajo paragrafe, zakone in člene, a v njih niso čutja, ljubezni nobene. Izpuščajo, kar najpomembnejše je, in v kvadratnih metrih ne miri se. Kje je tisto čuteče srce, kjer lahko izjokaš se? Kje so tiste ljubeče roke, ki nežno stisnejo te in obriščajo britke solze? Kje je potiček brez zakonov in stroke, a z ljubeznijo čaka svoje otroke? Le kaj se v otroški glavici plete? Ne, tega ne poznajo strokovne tete. In zato strokovno zagnane dodajajo soli na pekoče rane. Hvala Martina za tole čudovito pričevanje. Svoje poraze na sodišču, kajti niti ene sodbe še niso dobili, maščuje vsem zagovorniku koroških pravic koroških dečkov. O tem bo svojo izkušnjo povedal tudi priznan psihoanalitik Roman Vodeb. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Lejte, zopet smo tukaj, zopet sem prišel iz Trbova samo zato, da vsem nam vlijem neko upanje. Ne? Mi se trudimo, nekateri bolj testosteronsko, jaz sem med njimi, nekateri ste nam v moralno podporo, nas spodbujate tudi anonimno. Centri za socialno delo nimajo takega enoumja. Meni se delo, ki centru za socialno delo javljajo in pravijo, mi ne moremo, dejte vi. Vi imate ta zdrav testosteronski naboj. In s tem nabojem sem pisal kolumne. In zaradi teh kolumn me tožijo Simona Marko. A veste zakaj? Zato, ker sem rekel, in to resno mislim, in to sem rekel tudi možu Lidije Hartman, kolektnik, da mora zaščititi svojo ženo, čez 3 dni je odstopila, direktorica Centra za socialno delo Velenje. Jaz sem rekel, da če bi bil jaz mož Simone Marko, to je ona odvetnica, ki brani
Center za socialno delo Velenje, da bi me bilo sram od dno duše. Od dno duše bi me bilo sram, če bi bil oče, bi svojo včerko naučil kocih molitvic. Sem rekel, zato me toži. Jaz bom šel v zapor, ne? Iz principa bom šel, ker plače ne bom nič. Različ, če mi pa rubijo hišo, pa imam pa jaz dve atomski bombi, ima na dim pa nik, moja dva sinova. Tem se bo pa odtrgal, ne? Lejte, rekel sem tudi, da če bil jaz otrok, te Simone Marko, jo pomnožim z ničlo. In še enkrat stojim za temi mojimi izjavami. Govorim o mojem občutju. Nisem rekel, da je ne vem kaj. Ampak govorim o mojih občutkih, kako bi se jaz počutil, če bi bil njen mož. Lejte, mene klicarijo, kje sem jaz pa doktoriral, pa magistriral, pa ne vem kaj še, ker imam to znanje. Jaz jim pa povem, jaz sem se odrekel, sem se doktoratu, moj mentor je bil pa dekan fakultete za socialno delo, veste, to je tista fakulteta, ki te CSD-evke izobražuje, da ima to kvazi stroko, ko ne vejo, da moja ta otroka prejema ljubezen detka in babice, to je to veto, to je več od vsega. Prejemati ljubezen v tem deficitu, ko nima ta otroka mamice več. Ta veto gre čez vso materialno tisto blaginjo, ki jo mogoče imata pa res v rejništvu. Ljubezen je veto, ki preglasuje. In če to stroka ne ve, sem jaz tisti, ki bom to do konca branil. Pa tam je Borut Pogačnik, tukaj je Franci Donko, lejte, obstaja tudi druga stroka. Ker tole, lejte, tole ni stroka, tam je politika. Tako jaz je, se, bravo Roman, lejte, tako je. Odrekel svoje politične predeliti, jaz sem tam nekje za Savja, tam so malo na levo nagnjeni, ampak srce imamo pa na desni, glavni bravo. Sredi in včasih je treba dati svojo moralno opredelitev, predvsem politično, tisto opredeljenostjo. Skratka, hvala, da ste prišli, vreme nam je služilo, borili se bomo naprej. Hvala. Bravo za te odločne besede pravega moškega, kot je Roman Bode. Bravo! Sedaj pa k besedi vabim priznanega sociologa, psihoterapeuta Boruta Pogačnika, ki smo ga že slišali v državnem zboru in je zelo kompetenten za takšne izjave in bo podal svoje mnenje. Hvala lepa, lep pozdrav vsem, ki ste prišli z vseh koncov Slovenije, ker kaže, da vam je do teh otrok, ker kaže, da vam je do naše prihodnosti. Tako je! Moram reči, da je tle, dan, ko je povedal kolega Donko, ne, je obletnica neke sodbe, neke presoje. Ampak očitno v tej vladi, očitno je taka razklanost med sodno vejo in izvršilno vejo oblasti, da tu več nihče ne ve, kdo pije, kdo plača. Ta stvar seveda ni dobra in ta stvar seveda vodi v to, da se lahko vsi bojimo, tako kot je rekel kolega Roman Godeb, ki je zdaj celo ovaden zaradi svojih besed. Da se lahko vsi bojimo ne samo zaradi teh besed, ampak da se vsi lahko bojimo zaradi svojih pozitivnih, humanih dejanj, ki jih počnemo. To je tisto, kar je tu vprašljivo. Glejte, že sem govoril o tej tako imenovani travmatski nevrozi, kateri se je izpostavljena ta dva otroka. Ta dva otroka ne vesta, kaj okoli njih se dogaja. Ona dva v bistvu bosta gledala na svojega detka in babico, kot na tista, ki sta morda kriva za to, da nista pri njih. In to je največji greh, ki ga lahko storil nekdo. Do danes ni bilo pojasneno, kaj sta te dva uboga stara starša storila. Kaj sta storila, da so ju morali ugrabati njuna dva otroka? Meni to ni jasno, mislim, da nikomor ni več jasno in sploh ne vem, kako lahko nekdo recimo to zagovarja. To ni samo stvar, bi rekel predsednika te stranke Židana. To je stranka, tako kot je bilo že danes rečeno, kot je gospa povedala tudi lepo. To je stvar celotne koalicije, vseh strank, vseh njihovih predsednikov, moralna in politična. Tako je. Lejte, leta 1937 je Leopold Sondi odkril tako imenovano družinsko nezavedno. To je bil pomemben korak ob seveda Freudovem individualnem nezavednem in Jungovem kolektivnem nezavednem.
No je ravno to družinsko nezavedno je tisto, kar nas povezuje družine, kar povezuje starše, starše z otroki, z vnuki in tako naprej. Ampak če tega stroka ne razume, če tega ni vzela še v svojih, bi rekel, v svojih skriptah, še to ni napisano, potem je čas, da mi nekaj storimo v tem pogledu. Je tudi čas, da nekaj storimo na pogledu te fakultete, ki očitno nekih določenih znanj ne daje. In za konec bi rekel samo še to. Prej sem šel tu po aleji herojev in jaz mislim, da bo čas, ko bomo lahko ta dva stara starša postavili prav tja. V alejo herojev. Čas pa tam. Bravo! Hvala za čudoviti in strokovno kompetenten govor. Tako je. Heroji, ki se delajo proti svojemu narodu, nimajo mesta. Imajo pa takšni predlogi, kot ga je dal spoštovani Borut. Zdaj pa k besedi vabim priznano umetnico, gospod Nado Žgur, ki nas bo z nagovorom in pesmijo nagovorila. Lep pozdrav sem skupaj, jaz sem res pretresena nad besedami, ki sem jih do zdaj le slišala. Tako da jaz kaj dosti bolj pametnega vam ne znam več povedati. Prihajam kot pedagoginja, ki sem dočakala tudi penzijo v tem poklicu in vam lahko povem, da sem izkušala iz prve roke, kako pride mladostnik v srednjo stopno z vso prtljago in ga lahko človek čita. Začne se pa pri spočetju. Začne se tam in v tisti nežni dobi, ko je tako važno, da mu dajemo, da mu tlakujemo pot v normalno življenje. In dokler ne bomo priznali nadnaravnega, nekaj, kar je nad nami, ki skrbi tudi za otroke zdajle, ki so tam v tem zaporu, tako rekoč, ta čas nam ni rešitve. In naj bo tale moja pesem ena taka intimna molitev ali pa pozitivna energija za vas in posvečena tem otrokom. Za vsako srce, za vsake ročice, za dušice majhne, za radosti skrite, preden si hvale in časti, tvoje je stvar svoji, kar živi, za vse zahvaljujemo se ti. Čudovita so vsa tvoja dela, si tkalec, ki stke, otroka v telesu, ustvariš srce, kot ga ima Jezus, preden si hvale in časti. Tvoje je stvarstvo in kar živi, za vse zahvaljujemo se ti. Čudovita so vsa tvoja dela. Beseda, ki stoji skozi čas. Si ustvaril moje ledvice, me stkal na materinem telesu. Zahvaljujem se ti, ker sem tako čudovito ustvaril. Čudovita so tvoja dela. Moja duša to dobro pozna. Prečudovito je zame spoznanje. Previsoko je, ne morem biti srečen. Moj zarodek so videle tvoje oči. V tvojo knjigo so bili zapisani vsi dnevi, ki so bili oblikovani, ko ni še nobeden od njih obstajal. Naš klici srca, za brate in sestre, naj prodre do neba in reši življenje. Naša molitev te slavi, kliče usmiljenje in želi, da rešeni griha bi bili. Oče, čudovita so vsa
Hvala lepa našim dragim pevkam za tale del, kajti mi, ki se ukvarjamo kot zagovorniki pravic koroških dečkov v tej zadevi, seveda vsi bolj ali manj izražamo sveto jezo, ki je tukaj povsem upravičena. Hkrati pa naše čudovite dame prinašajo tisto upanje, optimizem, da se zgodba s tem ne bo končala, da je naša jeza usmerjena v rešitev. Koroška dečka in vsi mi smo na nek način žal žrtve izrojene elite. Sodno preganjanje žal ni nič drugega, vseh nas žal ni nič drugega kot maščevanje in poskus utišanja. Žal se podobno dogaja tudi babici koroške dečko. Večkrat mi je omenila, da mi ne upa karkoli več povedati, ker izmerom opozarjajo na tajnost podatkov postopka, na to, da ne sme nič povedati, čeprav v svoji stiski deli samo koščke svoje osebne tragedije in bolečine, nikoli pa ni izdala kakršnekoli podatka ali pa česa, za kar bi jo lahko upravičeno tako pozivali. Tukaj moram vseeno omeniti najbolj pomembne zadeve oziroma osebe v tej zgodbi, mimo katerih ne moremo in ki so odgovorne, da bi se ta zadeva že zdavna lahko rešila. To je ministrica Anja Kopač Mrak, ki birokracijo postavlja pred človekove pravice, pred pravico do družinskega življenja, ki bi kot ženska, kot ministrica morala imeti bolj čuteče srce. Tukaj je moja Borotova in še ne vem čigava, profesorica Gabi Čačinović Ogrinčić, ki svojo stroko zlorablja, zato da ščiti hrbet političnim prijateljem. Ve se, odkot je bila poslana. Vsi vemo, da stanuje Morglah in čigava soseda je. Sramota, da se od tam pliva tudi na zgodbo koroških dečkov. Sramota! Naslednji je naš predsednik republike, Borut Pahor. Vsi spoštujemo njegov trud, da bi bil predsednik vseh državljanov. Ampak poslušajte, kaj je naredil. Borut Pogačnik je dal idejo na lanskem shodu, pošljemo peticijo predsedniku Pahoru. On bo posredoval, on je ljudski človek, gre kuhat, gre prat, gre tla ribat, bo pa posredoval še za koroške dečke. Ampak veste, kaj je naredil? Dopis je še isti teden poslal komu? Anji Kopač Mrak, ki je so zadevo zakuhala. Žal, ni zmogo te moške odločnosti, ki jo vidimo Boroto, Romano, Francijo, Brezniko in vsega Andreja Brezniko in ostalih. Ni zmogo odločnosti, ampak se je hotel rešiti odgovornosti. Naslednji, ki ga kličem na odgovornost, je predsednik vlade, Miro Cerar. Ko je zmruhnila afera, je bil na potovanju v tujini. Tam se je še v Bruslju, ali kje je že bil odzval, ko pridem domov, se bom takoj pogovoril z ministrico Anjo Kopač Mrak, trdo jo bom prijel, se pogovoril. No, lete besede so zvenele, zelo obljubljajoče, veliko je obljubljal. Ko je prišel domov, je utihnil kot miška. Zakaj? Ker je vedel, da se trese z Anjim stolčkom, z nitkami povezan tudi njegov stolček. Ničesar ni naredil, pa je ustavni pravnik, ki je prisegel, da bo spoštoval slovensko ustavo. In ni zmogel te besede, da bi se zavzel za pravico do družinskega življenja. Vidite, ti ljudje so tiho, kadar gre za njihove interese. Iz naslednjega primera, ki se je zgodil nedavno, boste pa videli, kako hitro, kako ekspresno, kako svetlobno hitrostjo poskrbijo za to, da bi utišali navadne državljane. Name so se obrnili štiri ljudje, ki so, ko so slišali, da je zgodba koroških dečkov v interesu javnosti, slučajno prišli do podatku domnevne rejnice. In so, nekdo je to objavil na Twitterju, in ljudje, ki so to novico delili, so, poslušajte to, sodišče v enem dnevu izdalo odločbo, začasno odločbo, da morajo takoj omakniti vse novice oziroma vse osebne podatke domnevne rejnice. Vsi so dobili 3500 evrov kazni, eden je med njimi, in vsi so dobili 1000 evrov zagrožene kazni za vsak dan objave. Vse lepo in prav, seveda, varovati moramo osebne podatke, ampak poglejte to krivico. Sodišče je to odredbo v enem dnevu svetlobno hitrostjo izdalo za to, da bi zaščitilo pravice domnevne rejnice.
Torej ne koroški dečko, njih nihče ne ščiti. Kakor nihče ne štiti matere, ki doživi družinsko nasilje, policaji rečejo, to je družinsko nasilje, pojdite po svoj postopek. Ne odreagirajo niti 24 dneh, kaj še le v 24 urah. Nihče se ni odzval na grožnje, ki so bile na Twitterju novinarjem, reporterja Gašperju Blažiču z Demokracije. Nihče ni odreagiral na grožnje z usmrtvitvijo takratnemu premieru Janezu Janši. Vse to so bile neke zadeve, ki so v zraku, policija in sodišče, kao ne more nič narediti. Ko pa gre za zaščito podatkov, domnevne rejnice, ki seveda so njeni podatki hkrati tudi javno objavljeni na internetu, takrat pa stopijo vse instance naenkrat skupaj in ekspresno svetlobno hitrostjo se zgodijo vse obsodbe in pa izdane kazni. Vidite, to je tisto. Ne sme biti v naši državi prvorazrednih in drugorazrednih državljanov. Vsi si zaslužimo, vsi smo vredni, vsi imamo človeško dostojanstvo. In vsi moramo biti enako obravnavani. Predsednik vlade Miro Cerar, torej se ni se odzval na kršitve ustavne pravice do družinskega življenja. Pred nedavnim pa je v kamero jokal, kako moramo prepovedati referendum v drugem tiru, ki nam bi odnesel vsaj 1,5 milijarde, kako so zračunali. Torej, on želi prepovedati referendum v drugem tiru, ta človek, ki je prisegel, da bo spoštoval ustavo. Besedi povabim Vilija Kovačiča, državljana K, da nas v eni minuti povabi k temu, kajti drugi tir je tudi naša zgodba. Ne bomo tega preplačali, zato ker si zaslužimo, da drugi tir obstaja tudi za potniški promet in da se zgodi za 2 ali pa 3-krat manjši denar. Bravo, Vili! Lepo pozdravljeni. Franc je že dostavil idejo, kaj naj povem v tem primeru. Miro Cerar je bil avtor ustavnih sprememb, ki so uničile referendum. Ni čudno, da tako govori, samo pozabuje en člen, prepoved referenduma za državljanske pravice in za ekonomsko krajo, kakršna se zdaj dogaja. O samem drugem tiru sem je že veliko pisal, napisal sem 7 točk, zaradi česa bo sploh ta referendum. Referendum se mora izvršiti jeseni, po tem urniku, kot ga zdaj predvidevamo. Do 22. junija moramo pa zbrati dovolj podpisov. To je zelo težka naloga, zato vabim vse ljudi. Vse ljudi, ne čakajte, da bomo mi na konc v živčni stiski, ko ne vemo, kakšen bo rezultat. 40 tisoč ni mačji kašelj. Obrazci so na upravnih enotah. Ni treba nobenih obrazcev imeti posebnih, oni so dolžni to narediti in naše geslo so natiskali naprej. Recite samo eno besedo, referendum in morajo vam dati pravi obrazec. Stop točka A, šifra 738. Vse ostalo je pa stvar vas, da natančno izpolnite in da se udeležite. Kam boste pa poslali? Obrazce je pa tudi napisano na mojih navodilih večkrat, po objavah na internetu in v medijih. Mediji se zdaj za to zadevo zelo začuda nekoliko bolj zanimajo kot prej. Kajti vsi so začutili, da ta problem ni samo problem ekonomije, to je problem demokracije. K temu je Cerar največ prispeval. Jaz pravim temu tir zlati tir. Zlati tir za gradbene barone, ki že čakajo, da bodo vrtali v nedogled. In tam je forum 21. Zdaj sem srečal Milana Kučana po tistem, ko sem bil na incidentu na tiskovni konferenci. In se me je nekako vrtel in se ni hotel k menu, pa sem rekel, ne skrivaj se. Potem se je pa le obrnil in je rekel, z ihto, z drugim tirom nimam nič, on nima nikoli z ničemer nič. To je njegova, mislim, resnična izjava.
ljudi pa vabi. Pridite na upravne enote. Ne streljajte za daljincem in z daljincem svojo jezo v ekran, ampak končno dajmo koliko podpisov, da bomo pokazali, da smo toliko složni, to so levi in desni, to sploh ni za neko opcijo, ker ta tir se bo delal za sredstvi davkoplačevalcev in vsa zadeva gre pod firmo, davkoplačevalci se ne damo, zato ni strankarsko, čeprav hočejo to podtikati. Hvala pa vsem strankam, ki to podpirajo, ampak pozivam jih krati še nekaj. Nemoralne podpore ne rabimo več, mi rabimo materialno podporo, ne v denarju, v ljudeh, ki naj pridejo, naj se samo organizirajo. Dajte se zmeniti, ko prijete na štante po Ljubljani, bo pet štantov, tam se vi zmenite, nisem jaz tisti, ki bom razporejal ljudi. To morate narediti, sami vabim vas, od četrtka naprej bo v Ljubljani pet štantov, seveda se bo pa začelo tudi po vsej Sloveniji. Hkrati pa tudi preizkušamo sistem digitalnih podpisov. Veste, na prejšnjem referendumu je bilo teh zelo malo. Mislim pa, da bomo zdaj dokazali, da se tega da veliko narediti doma, od doma. In tukaj so zelo dober primer štajerski migranti. Oni so večinoma že s tem obremenjeni. Mi se pa moramo tudi tega posluževati. Še enkrat, pridite, da bomo tam čim več podpisov dali. Samo podpisi štejejo. Moralna podpora je dobra, ampak ni tisto, kar rabimo. Ja. Hvala lepa državljanov, krpimo ni vse eno za Slovenijo. Sedi vabim Martino, našo drago Martino, ki nam bo povedala še eno pesem, kako doživlja in kaj čuti kot mama. Po več kot letu ujetništva se mi kar sama od sebe ponuja primera z Gregorčičevim naslovom Ujetega ptiča tožba. Pa je ne more niti malce popraviti ujetih dečkov tožba, ker ne vem, kaj se z dečkoma dogaja, samo domnevam lahko. Domnevam, sočustvujem se, žalostim in jezim. In zato je to nekakšno moja tožba o ujetih dečkih. Če bi ujeta miška spregovorila, mar ne bi za prostost prosila? Če bi ujeta ptica smela, mar ne bi k svojim poletela? Če bi ujeta riba možnost dobila, mar ne bi mreže zapustila? Če bi imela priliko, da bi zbežala, mar bi lisica v pasti ostala in še bi lahko nadaljevala. Kaj pa, če bi ujeta fantiča vprašali, mar ne bi želela k njuni babi? A miške ne govorijo, ujete ptice ne letijo. Ribe ne grizejo mreže in lisice ne morejo raztegniti preže. Dečki pa govorijo, če jim odrasli pustijo. Dečki lahko poletijo na krilih želja do ljubečega srca. Dečki sami ne morejo iz mreže. Le kdor jih ujel je, lahko jih odveže. A dečkov nihče nič ne vpraša. Kot mačka mlade se jih prenaša, preklada, presaja po strokovnih merilih. Kdo bi se oziral po zlomljenih krilih? Biti moraš res jekleni kol, če te ne presune vzklik upanja veselja. Babi, a gremo zdaj domov? Kot se glasila je fantiča želja. A to se je zgodilo davno, lani. Kdo ve, kaj mu danes pravijo možgani? Kdo ve, kaj mu zdaj pomeni dom? Kaj če v njem že raste dvom? Je to cilj, ki ga želijo strokovne tete? Vzgojiti otroka brez korenin identitete? A če ga potem vihar življenja premetava, če se ob skalah preizkušen kdaj razbije, kdo bo kriv te polomije? K komu ranjen najotava?
Oh, ta mati, ali mačeha država. Hvala za pričevanje, naši dragi Martini. Gospod Vili, državljan KS sporoča še naslednje. Bodite pozorni, ko boste podpisovali tole, podajali podpise za referendum, bodite pozorni, da gre za referendum 783 šifrov, ne pa za spremembo zakona, ki ga je dala Združena levica. Torej, naša opcija je referendum. Predlagam, da vsi prisotni v imenu odbora za varstvo pravic vnukov in starih staršev, v imenu odbora za varstvo pravic koroških dečkov, na današnjem shodu iz povzetka vseh naših izvajanj, vseh naših prizadevanj, sprememo naslednje sklepe. Sklepe odbora za varstvo pravic koroških dečkov na shodu 23. maja 2017 od prve obletnici sodbe Upravnega sodišča, ki je dosodilo, da gre za kršitev pravice, ustavne pravice do družinskega življenja, so naslednji. Najprej, ponovno pozivamo celo razžirane Erjavčevo koalicijo, da spoštuje ustavo Republike Slovenije. Tej ustavi so prisegli in zahtevamo, da ne mudoma vrnejo koroška dečka v njuno edino in pravo družino, v ljubeč objem babice in detka. Ukolikor tega ne bodo storili, je naloga vsakega državljana Republike Slovenije, vsakega normalno čutečega človeka, ki spoštuje otroke, stare starše in pravico do družinskega življenja. Naloga vsakega človeka torej, da nikoli več in res nikoli več ne dovolimo, da bi na oblast prišli odkriti sovražniki družini in otrok, ki so v zadnjih letih spravili v revščino 100 000 nemočnih, večinoma starejših in socialno šibkih ljudi. Za takšne ljudi ni prostora tam noter. Zato tega skoraj nismo namislili in postavili na ključno takole. Mi, ki smo odkriti zagovorniki, se spogledujemo s tem prostorom. Vi, ki nas pri tem podpirate, ste obrnili hrbet tem, večini teh, ki so tam noter. Ob tem je treba povedati, da stranka SDS in Nova Slovenija sta storili vse, kar sta lahko, da bi to preprečili. Pa jih je premalo noter teh. Žal, nobene leve stranke, ki se razglašajo za liberalne in ki cenijo vrednoto družine, še niso uspele zbrati poguma. Zato je čas, da se jim pridružimo, zagovornikom pravice do družinskega življenja, tudi tisti, ki to resno mislimo in ki smo pripravljeni za to nekaj storiti. Ob tem priliki čestitam Upravnemu sodišču iz Maribora, ki je zmoglo ta pogum, da je sprejelo sodbo, da gre v primeru koroških dečkov za kršenje ustavne pravice do družinskega življenja. Krati pa z tega mesta, odbor za varstvo pravic koroških dečkov, pozivamo Upravno sodišče iz Maribora, da končno že odloči o vlogi za rejništvo babice. Čas je, da otroka greste domov. Dovolj je zavlačevanja. In hvala novemu ustavnemu sodniku Klemnu Jakliču, ki nam je povedal, da smemo komentirati sodbe vseh sodišč in da smemo zahtevati, da se sodi v imenu ljudstva. Nas so nazivali z ulico, ampak ta ulica, mi smo tisto ljudstvo, v imenu katerega stojijo te stavbe zadaj, v imenu katerega je vlada in pa tudi parlament. Tako da zahtevamo spoštovanje odbora za varstvo pravic vnukov in starih staršev in pa vseh ljudi, 400 000 ljudi se ne strinja z državno politiko, mačehovsko politiko do družine. Zato je treba te ljudi spoštovati. Vse nas zaslužimo si spoštovanje. Zato bo prva naloga, ki bo odbor za varstvo pravic vnukov in starih staršev zahteval od ministra za družino v neki novi vladi ta, da bo nemudoma pod svojo prvo nalogo vrnil koroška dečka v njuno edino in pravo družino, ki jo imata. Hkrati pa vemo, da tisti, ki so to pravico otrok do družinskega življenja prekršili, ne smejo ostati nekaznovani. Zato zahtevamo kaznovanje ministrice in vseh pletenih za kršenje najbolj svete človekove pravice do družine.
In tako ti ljudje naj za povračilo materialne in čustvene škode iz svojih žepov kupijo otrokoma novo posteljico, o kateri je govorila Gabi Čačinović Ugrinčić. Nova postelja, ki je neka svetina, zaradi tere ona dva ne morata biti pri babici in detku. Iz svojih žepov, ministrica Ana Kopač Mrak in pa vsi ostali boste kupili opremo za otroško sobo koroškima dečkoma. In krati tudi novo posteljico. In pa zadnji sklep odbora za varstvo pravic koroške dečko, katerega moj predlog je, da vse te sklepe dam na glasovanje, da se od njih izjasnimo. Naš zadnji sklep pa je, nadaljevali bomo z obrambo človekovih pravic koroških dečkov in starih staršev, ter vseh nemočnih in zatiranih ljudi v tej državi, ki naj končno dobijo pravico do dostojanstva in spoštovanja. Predlagam, da se izrečemo z dvigom rok in pa z besedo, tako je, da v naši sklepi glasujemo za ali proti. Naši sklepi so soglasno sprejeti. Hvala vam, zagovorniki pravice do družinskega življenja. Hvala vam, zagovorniki spoštovanja materinstva, očetovstva in starih staršev. Kar smo zahtevali gospa Zevnika že od decembra 2015 na družinskem referendumu, to bomo zahtevali še naprej. Otroci, družine, matere, očetje, stari starši si zaslužimo v tej državi več spoštovanja in družini naklonjeno zakonodajo. Hvala vam za vaše sodelovanje in za konec bomo zabeli pesem z zelo pomenljivim naslovom. Zato vabim našega muzikanta Samota in pa gospo Nado, da nam zapojata to pesem, imamo jo tudi na lističih, zapojmo jo skupaj. Ampak res je, samo skupaj lahko računamo na zmago, skupaj, skupaj, čeprav nas je malo, pa tako, da se ne bojimo, da nas ni strah, vedno nas je malo, vedno nas bo malo, ker smo fajtali za pravice pa vseh ljudi, ne samo enih. Vse dobro in pogum. Skupaj bomo zmagali. Bom na Twitter napisal.
Zakaj naslednjič ne gremo pred rejniškim dokumentom? No, da vas pa osebno poznam. Lepo pozdravljeni. Prvič sem vas od Bistvidu gledal pa na televiziji, kako se borite. Pa čas. Zaklad, naš biser. Gospodine, mi pa nekaj zvojite. Tete zbori, ne? Moj bož, vete. Te, da ga pozdravim. Sošolc nam je. Je so, to veselje. Živjo. Pozdravljeni gospod Franci Donko. Čestitam za uspešen tale zbor, še protest. Kakšni so vaši nadaljni koraki v zvezi z vrnitvijo? Lejte, tako kot smo dali v javnost naše zahteve, počakali bomo, če si slučajno kršilci človekovih pravic premislijo in nadijo ta korak, jih bomo z veseljem podprli. Kako se ne? Če se ne, bomo pa pričakovali žal to rešitev od naslednje vlade, mi pa se kako ne bomo odnehali. Spoštovanje človekovih pravic bomo zahtevali. Sodišče lepo reklo, primer je primer koroške dečko, je zgodba vseh nas. S tem ne moramo prenehati, to bomo nadaljevali in odgovornih, ki imajo moč v oblasti v rokah, zahtevali, da se krivica odpravi. Kolikor god dolgo bo potrebno. Kaj pa o kakšnih bolj pravniških variantah, da bi se koroške dečka... S tem se bomo, gledajte, pravnik koroške dečko, gospod Cugmas, dela vse, zgodba je že na Evropskem sodišču človekove pravice, glavno pravna plat je pokrita, mi smo pa dolžni kot državljani in civilna družba in stroka narediti vse, da svojega dela pripomoremo čim prejšnje rešiti in vrniti koroške dečko domovino, domovom babice. Srečno. Spoštovani Samo Glavan, slišal sem, da ste dobili izvršitelja na rame, za 3500 evrov, vem, so vam zagrozila, so že vložili tožbo zaradi delitve objave podatkov testa koroška dečka. Pravzaprav je bil vročitelj. Vročitelj, ja. In to zelo hiter. Jaz sem 3. maja objavil ime, priimek in naslov gospe, pri kateri je stal koroška dečka. Zaradi tega, ker sem bil prepričan, da je to informacija javnega značaja, tako kot je odločilo sodišče v Mariboru, upravno sodišče v Mariboru. Poleg tega je pa ta gospa na internetu, samo kliknete njen ime pa priimek in jo najdete v 20 do 25 zapisih, tako da je javna oseba, tako smo vsi, ki se izpostavljamo na internetu. No, ampak zelo hitro se je vse skupaj odvil, to me je najbolj, v bistvu, hecen se mi je zdelo. Očitno sem že pripravljen protokola, ne? Ja, pa po moje, da je bilo že vse natipkan, ker v parih urah tak špeh skup spraviti. Pa s takimi neumnostmi napisanimi noter je verjeten kar težko, ne? Se da zdaj pritožbo, ne, prek odvetnice in... Ja, seveda, to je treba pač dati, zaradi tega, ker ne moramo zaupati zagovornici oziroma predstavnici pooblaščenki tožnice, ki je rekla, da bi lahko umaknila tožbo pa tisto začasno, ko se že reče, bla bla, ne. Če bom umaknil, sem seveda umaknil tist zapis zaradi tega, ker ne bi rad s kaznimi futrov to gnilo državo. Vem, ak, meni se zdi to poskus ustrahovanja vseh, ki bi odkrivali resnico, ne. Ja, sam je slab poskus, ne, zaradi tega, ker jaz v tem primeru zelo verjetno naj bi tožem sam sebe, ker sem skor prepričan, da dotična oseba, ki je skrbnica oziroma ima te dva dečka, ni plačala odvetnico. Odvetnico je plačala njena prijateljica Anja Kopač Mrak iz mojega denarja. A celo to mislite? Ja, skor sem siguren. Oziroma jo pozivam, naj pokaže račun, ki ga je izstavila odvetnica njena. Jaz pa pozivam ljudstvo, da se zbere pred hišo, kjer sta ta koroška dečka in naj izvrši sodbo sodišča, ne? Da se vrne ta dečka stare starše. Ne? Ja, to je... Koncev, to bi vsi Hrvatije, tujci bi naredili to že zdavne, ker pravijo, da naša država ni pravna država, če nekdo tega ne izvrši. Ne? Ja, samo v slovenskem primeru je to malo večji problem, to da ti bom povedal zdaj iz 30-letnih izkušenj. Jaz bi že šel, kaj, pa bi otročka napokal, pa bi jih pelil v pameče, ne. Ampak, če bi že kdo šel z mano, kaj, pa če bi jih bilo mogoče 10, 20, 100, 1000, bi, če bi bil jaz v prvi vrsti tega dejanja, bi dobil iz hrbta nož. Ja, to zastopam, ja. Sam ne verjam pa, da bi tako množico kdorkoli probal ustaviti. Zber množica. Bilo, če še kaj zdravega razuma in poguma v Slovenci. Zelo malo. V tej 75-letni zgodovini kretenizacije in mentalne nesnage skozi
izobraževalen sistem, skozi medije, skozi sodstvo, skozi organe prisile, smo pohabljeni in prestrašeni. Žal se moram o tem strinjati, ampak vam želim vsem veliko uspeha in sreče. Tele fantke moramo domov dobiti. No. Ja, srečno. Pozdravljeni gospod Aleš Primc. Videl sem vas tukaj na shodu, ste pozorno poslušali govorce. Kakšen je vaš komentar na naš shod? Na shodu sem čudovito navdušen. Lep shod, zelo veliko ljudi. Seveda, razlog, zakaj smo se pa danes zbrali, je pa žalosten. In žalosten iz več razlogov. Najprej, ko pomislimo na dva otroka, ki sta bila ukradena iz družine in sta sedaj pri nekih tujih ljudeh, če si pomislimo, kako ona dva sedaj živita, kaj čutita, kaj se sprašujejo, kaj se ima moti po glavi, seveda smo lahko pretreseni. Potem sta seveda tukaj stara starša, ki sta jim bila otroka ukradena, ki ima je država ukradla otroka. Kaj vse sedaj ta dva človeka razmišljata, najbolj poznata otroka, čutita z njima, po drugi strani pa vsa ta javna napetost, ki se okrog njiju dogaja, blatenje, ki se dogaja proti njima v medijih, tudi ni lahko. No in tretja stvar, ki je zelo boleča, ta pa zadeva čisto vsakega slovenskega državljana, je to, da se moramo vsi zavedati, da to, kar se je zgodilo v tej družini, se lahko zgodi tudi vsakemu od nas. Se pravi, za vse to, kar se je zgodilo v tej družini, ni nikakršne pravne podlage. Vse to je bilo narejeno za samovoljo oblasti. Z oblastno močjo, z avtoriteto moči, brez sleherne pravne podlage. In na ta način smo seveda ogroženi v lastni državi, prav vsi državljanke in državljani. In jaz moram reči, da v te oblasti ne pričakujem nikakršnega izboljšanja. Potrebne spremembe bodo sledile po volitvah in na te volitve se je treba dobro pripraviti. Pripraviti se moramo tako mi v strankah, kot državljanke in državljani, ki se res dobro informirajo in tokrat res vzamejo svojo usodo na volitvah v svoje roke. Zdi se, da se politiki ne ozirajo na probleme ljudi ali pa ne gledajo iz vidika njihove kože, ne? Ampak merijo svojo moč in boj za oblast čist iz vidika kapitala, denarja in materialnih dobrin. Veste kaj, jaz bi celo rekel, da sem včasih morda mislil, da je to tako, zdaj pa nisem več prepričan. Ker če pogledamo prav tako primer koroških dečkov, za kakšen kapital gre tukaj? Mogoče to bo evropske sredstva za poslednje. Za kakšne koristi gre tukaj? Jaz imam občutek, da gre tukaj le zgolj in samo zato, da dokažeš, kako si močan, da lahko delaš, kar hočeš. In da s tem ustrahuješ vse ostale. Ja, jaz se bojim, da gre za to. Ker jaz ne vidim nekih materialnih koristi, ki bih kdorkoli v tem primeru imel. Ne vidim nekih dolgoročnih političnih koristi, ki bi kdo od tega imel. Jaz mislim, da gre za to, da izrojena levica poskuša na takih primerih pokazati, kako močna je in kako jim nihče nič ne more. Ko imamo tako oblast, možete vedeti, je seveda konec demokracije, konec pravne države, konec pravne varnosti, konec vsakršne varnosti. In seveda samo vprašanje časa je, kdaj se bo kdo odločil in spravil na vas, ki nas zdaj gledate. Ja, se pravi, vsi bi mogli pozvati Cerarja in mogoče gospod Mrakovo, da se uživita v kožo teh dveh dečkov. Jaz verjamem, da so oni imeli dosti časa, da bi se užilo v kožo teh dveh dečkov, ampak očitno tega sočutja oni ne premorejo. Jaz mislim, da se moramo zdaj vsi zavzeti za to, da bodo rezultati naslednjih volitev taki, da se take stvari ne bodo več dogajali in da bo, tako kot je rekel Franci Donko, prvo odločitev minister za družino v prihodnji vladi ali pa ministrice, da bo koroška dečka vrnil v objem babice in detka. Hvala lepa, veliko uspeha. Hvala tudi vam, srečno.